Kdor ni doživel tistega časa, si ne zna predstavljati občutkov. Kako je, ko sebe, svoje prijatelje, sorodnike zagledaš na razstavljeni fotografiji? Tu so moj brat, sestra, oče na slikah. So težki spomini, je prav, da se jih takole izpostavi? Ja, meni niti ne, ker jaz sem po vojni rojen, ne? Oni so pa bili v Srbiji. Moj pokojni brat, ne? To sem pa jaz. Poglejte, to jopto sem pletla iz starih stvari, strgano, kombinirano z ovčjo volno in sem si jo naštrikala. To pa mi je stara mama iz Leobna poslala po komadih krpe, da je mama sešila krilo. Nismo imeli kaj obleči, veste. Je lepo, da so takšni spomini zdaj na ogled vsem? Ja, je prav. Je prav. Veste, nekateri sploh ne vejo, kaj se je dogajalo leta 41 v Mariboru. To je bilo grozno. Ne samo Mariborčani in Mariborčanke, družinske spomine so odkrili tudi gostje iz Kraljeva. Moj otac se zove Žarko Stojković iz Kraljeva. Pre mnogo godina, vidite kada, i mnogo puta posle toga, on je dolazio u Maribor i vaši sugrađani su dolazili u Kraljevo. Ja sam srećna da sam danas mogla da vidim i svog oca i time želim da kažem da mi kao deca i sutra moji sinovi nastavljaju prijateljstvo sa vašim divnim ljudima i vašim divnim gradom i spremna sam i da zaplačem. Kraljevo in Maribor sta tako rekoč zavedno pobrateni mesti. Na temelju spominov danes ohranjajo prijateljstvo na osebnem šolskem področju civilne zaščite, pa tudi na politični ravni. Mislim, da je prav, da se spominjamo teh težkih časov, velike solidarnosti, ki so jo naši ljudje bili deležni v Srbiji in tudi pomagamo v težavah, recimo po potres, poplave v zadnjih 8-9 letih. So tisti, ki še vedno zelo intenzivni. Predvsem pa to, bom rekel, en ugled Slovencev je v Srbiji zelo visok. Razstavo, ki spominja in opominja, je avtor Jure Maček iz Pokrajinskega arhiva Maribor umestil na trg Leona Štuklja, da bi bila dostopna čim več ljudem.